že pa daj nehaj, to pa ne. Ko te moti? Ja. Joj. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Zopet snemamo. Zopet smo nazaj, Kiki Family nazaj. Jaz sem si samo prele glavo uspel vbriti nič druga. Čuši še pa koliko si mat. Ja, evo, zdaj sem se nekaj spolnil. Ogromno ljudi mene sprašuje, koliko sem jaz star. Ajde, v komentarje vpišite, koliko mislite, da sem jaz star. Glede na to, da imam zale ruse. Ziher, bote rekli 35. Probajte gotoviti. Kaj bomo mi jaz zdaj šla delati? Kaj bomo naredila? Sem recko, gremo pospraviti. Gremo. Mamice zale spet ni doma. Te pa gremo mi ja pospraviti toto smreko, el? Ni več za nikamor, te bomo pa pospraviti to smrekico, el? Zdaj se pa lahko dotikaš, ja. Zdaj pa ti je dovoljeno. Ker že tak si ničo, lej pa že pol kartona mu gleda. Zdaj pa jih pomaga, ima devat, na? Daj, tak bomo dala, le. Tak, pa not. Tak, primi. Tak. Pa daj tu not. Tak, evo, kar notri meči, ja. To je očko, na, ti posledim očko. Ne, očke mali noti, da še vam igrajte, no, igrajte. Bucike dol od strani, maja Liam. Kaj če bi jo pusli za Valentino? Pa navesimo gol pentljce, rdeče, pa tako to smo radi čuti, zdaj je ful popularno. Sploh za tiste, ko pozavimo smrečko čez leto, ne? Malo še bi lahko počakali, bi naredili pentljce, rdeče, gor pa malo. Pa bi zgledal za Valentino, pa srčki gor. Nič nam od tega dela, da bomo kar pospravili. Da vam povem, zdaj, ko pospravljam tule smrečko, prav si pojem božične pesme, samo ka v rikvet. Santa Claus is coming to town. Oziroma ja, pač pojem si muzike, božične muzike, ampak na mislim, da bi gor obešal. Odbešam, ali kaj se tema reče. Odkrasujem, na mislim, okrasujem. Santa Claus is coming next year. Zanimivo je bilo gor navešati, tavžen 500 lučk. Samo ko pa dul vlečeš, pospravljanje ni zabavno. Evo ljudi, jaz se selim na severni pol, tanko še je Snake, pa verjetno še praznuje, obožič, jaz vem te. Takle pa zdaj zgleda prostor brez smečke, osamljen. Ja, Liam, zdaj smo te tutaj dva žakla dali, smo nekaj zafilali, pa te Liamo v stolček te tu. O, zdaj se lahko tim fajn mečeš. Fajn mečeš, pa tudi boljša svetloba, jaz se mi zdi, da sem samo tako ful prazno je zdaj. Ko se vam ne vzdi. Skor da bi bilo boljši, da bi bila še smečka ostala. Mami je doma, mami je prišla domov. Z Liamčkom smo lepo pospravila. To, kaj rečeš na to, da smrečke ni? Končno. Končno. Če pa pravijo zdaj, da ba je ful moderno, pa bi bila smrečka za srčkami to, ali tak dalje, za Valentinovo. Smrečka je ta božič samo. Sonce sije, toplo 7,5 stopin, mislim, da je zdaj zuna, pa sneg gre. Vreme, mislim, da moraš iti spati. Tisto, ko tva punca prije koma domov, pa že snema TikToke. In kaj boš danes posnela? Čist obsedena je ratala s totem TikTokom, malo sem je pokazal, kak to deluje, zdaj že pa gre na štopa, gor, ker imamo, prvi TikTok, drugi TikTok, tretji TikTok, četrti TikTok. Zdaj že krpe ime, skup imaš followerov? 1700. 7700. Kuma je začela s TikTokom, pa ima že toliko. Vete, kaj je fita, da zdaj dobim več lajkov, ko nijam njega na videah, ko pa prej. Dejansko. Right in my heart. Ne, samo to je dejansko. Ja, vredi. Hvala. Jaz jih imam pa 18000, ne, 19000 jih že imam. Si kaj jelly? Si kaj jelly? Nisem. Zdaj pa idi back, ker moram to posneti. Zdaj pa posneti noga. Če sem skal v pižami. Ta je pižama. Print of prža. To bom pokazala, kako bi se ne obidlo. Bi se ne obidlo. Jaz sem malo žen zdaj. Nekaj gremo za pit. Jaz se TikTok snemaš. Papa, mali dela, uživa. Kaj? Kaj je narobe? Risanke gledamo. Uživa, on uživa na novi sedežni, ne? Ko gledamo zdaj na midva skup v televizijo. Ti je fajn, ne? Da, ne, pokažemo mami, kaj dela. Še kuj TikToka.
Še kuj TikToka, ne? Da ne, zdi tako, da ki delam. Delam? Delaš. Sanja je v službi. Si videl? Si videl, kaj delam, mami? To je že, pa daj nehaj. Kaj te moti? Ja. To nikoli ne snemam, kaj si ti zran, ker to mene ful moti, da mi tu skačeš s kamerom. Gangsta. To naj bi bil jaz. Izgleda to ti fant. Tako kot jaz? Ne. Boljši. Ne. Sanja, boljši ded kot jaz. Tak ded je me redla. Kaj ded? Sploh delate? Ja, šel bi mu usn ziher, ne? Ne, pač tak, kak ne sedim. Tak. Ja, ne, normalno se vsedem. O, Kiki Family šalčka. Komalo bo available na, v trgovini na interneti. Postnem čez en teden 14 dni. Spletno stran gor. Ok, lepi fantek si. Kaj mi nič ni posnelo? Brisala si verjetno. Cel video je zbrisan. Ker si back dvakrat stisnala pa delitala. Exactly. This is the fall of me. Kaj še te enkrat? Vse za, vse začetka. Tak je to, ko snemaš. Daj, idi sad bil. Grem bil. Mami, si posnela TikTok? Glej zubo pa ti, prvi se ne sklop. Kaj? Si posnela TikTok? Ja. Koliko lajkov je dobilo, koliko vsega? 400 lajkecov v parih minutah? Pol ure. Napredek, napredek. Gremo zdaj nekaj delati, ker zuna je clearly bedasti dan, vitr piha, sneg gre, slash toča, ker je 7 stopinj zunaj. Se čudne stvari dogajajo. Ne vem, gremo se igrati malo ob pečki, gret. Sva ne sem ideja, kaj če bi šla mi ja neka pripraviti spet za jest večerjo? Ti misliš reči. Jaz? Ja. Kaj če bi naredila spet iste školjke pa malo rdečega vinčika pa gremo zalej v trgovino? Kaj školjke? Nijem več školjke. Ne. Ti pa gremo v trgovino pa gremo jih kupiti. Pa gremo prijemo domov pa se jih naredimo. Školjkice. Pa spet malo rdečega vinčika pa bomo se malo pogustili, ja. Pa pojedli. Pač mi dva, no. Mislim. Ja. Malo romantično. Ura je zdaj tak 4-5, nekaj tu. Te pa gremo. Gremo. Hitro, gremo, če pa obleč, pa gremo. Gremo drugi. Gremo drugi. Kdo je še bolj vesel za hrano, ko mi dva Kiki Family? Gremo. Kupit nekaj. Gremo za hitro trgovino. Nekaj kupit. Gremo nekaj kupit. Kaj gremo kupit? O, shit. En dan nazaj smo prav avto, zdaj pa že sran spet. Pa dano, le to. To pomeni ne prati avto v zimi, pa deži. Pereš ga, pa že imaš stranga. Uj, pokaži, kje so. Kje so školjke? Morske. Nucamo školjke morske. Tu so neke. Evo jih. To si kupimo, pa gremo naredi spet prestižno jed, part 2. Vojne? Gre. Bomo vzela. Loj, kaj smo nabavili. Dvojne pakle školjk, nekaj refošk, pa nekaj čokolade zalijama, el? Kaj si bil taki pridn fant? Cel zatopljeno okolico. Mame pa še kar čekira. Pa živčna kuko lajko bo njen TikTok dobo. Kaj pa? Oh, yes, I'm so putting this in the vlog. Ne. You're nervy, če bo vredi ali ne bo vredi. Prvo ga posneme tako, toti TikTok bo blow upno. Pa pa cela živčna pa je švic takle dol teče po čele pa tak, joj, upam, da bo vredi. Bojo lajkali, no, jo lajkali. Tak pač jaz. Tak si ti tudi. Jaz pa poknem gor neko mšit pa sem tak, meh, 10,000 likes. Just kidding. Gremo domu pa gremo kuhat. No, sa vesta. Sa vesta. TikTok got us like kumbalala sa vesta. Kumbalala sa vesta. Ne znam jaz, ampak... Ne vem, kaj je point do te muzike, ampak... Ja, zanimivo je. Domoč smo prišli, zdaj pa kam si mama dala? Kam si mama dala? Gremo za nared. Školjkice se morajo malo odtalit na 7 minut. Saj, da se ti so vtali, mislim malo tu enega bojeno tabajal. Pa vam je rekel, da mi imamo tudi Instagram, idite followat naj na Instagramu, ker tam postama čisto vsaki dan, oziroma skoraj vsaki dan, da bote videli več na enega daily life-a. Tu spodaj je moj Instagram, tam je pa Sanin. Idite followat. Zdaj pa je žive, redno mande, gremo. Evo, hidro čas nekaj narežemo. Uljčeka, malo spražit. Hidro še dodamo školjkice.
Aj, naredimo do konca. Fanta, najboljši delček za odrasle osebe je, ko naliješ malo vinčeka, zravno si. O, židiši po morskih restauracijah. Mislim, da sem se zaljubil v kuhanje. Odlično. Veš, te je večkrat kuhal, ne? Jutra je kar se lahko... Tak fejse še pa nisem zaljubil. Zaljubil sem, ker je vino, zravno, ne? Zglavnoma, samo počakamo, pa je to to. Vse ste videli iz prejšnjih video, ne? O, draga, vinčeka. Paro se sebi nalije, pa drugim. Roma, tvoja pila bo vaša šoja. Ja. Evo, Sančo, kuštaj. Pa naj se ti zatakne. Mm. Smo vrije naredila? Hoho, te pa gremo pojesti. Uho, mi smo se zelo tak napapcala. Mislim, da bomo kar zaključili današnji vlog. Kar se pa tiče giveawaya, še poteka do konca 100. meseca. Imate še da točno 3 tedne. Tako da hitro delite videe, ja, komentirajte, followajte nas na TikToki, na Instagramu, da bote več vedeli, kaj delamo. Naslednji vlog pa kmalo pride, tak da tisnite zvončke, naročite se na naš kanal in vidimo se kmalo. Ajde, do takrat pa, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.